Kar se tiče varnosti in učinkovitosti, jaz mislim, da glede tega ne bo problemov in da bojo regulatorne inštitucije poskrbele, da bodo ta cepiva preverjena na enak način kot druga. Na eni strani seveda je nujnost čim prej, da se cepivo pripelje na trg, po drugi strani seveda regulatorni organi ne bodo spregledali nobene od faz v razvoju oziroma podatkov, ki jih bo proizvajalec predložil v fazo registracije takega cepiva. Tako da mogoče seveda postopki bodo peljani prioritetno z pospešenim tempom pregleda in registracijskega postopka, vsekakor pa ne bodo preskakovali nobene od potrebnih faz, ki so potrebne v registraciji, da zdravilo kot varno pride na trg.